vsak do na nek način se zelo rad identificira svojo travmo. Recimo zdaj, jaz sem nekaj doživel in vsak bo šel na to. Jaz sem pa nekaj po svoji travmi. Se vidimo v političnem smislu. Vsaka politika je reševanje, kot da rešujemo neko travmo. Pa rešujemo krivico na tem področju, pa krivico na tem področju, pa vsi smo žrtev, pa in tako dalje. Vprašanje je pa, kaj je zadobil to konsistenco smisla. Razgraditi ta smisel.